Zdravo, dragi gledalci, dragi gledalke, znova sem nazaj z vami in nisem več sama tule v studiu. Imam družbo, imam zelo, bom kar rekla, tako pozitivno družbo. Ena taka zelo nasmejana oseba se mi je pridružila in vidim, da sem jaz tudi pravilno oblečena, ker je vijolična barva tista, ki nama bo tudi danes delala družbo. Jože Karas je z menoj, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljena in seveda hvala za povabilo. Jaz sem prav vesela, ne, da si, zdaj te bom kritikala, ker sva se že spoznala, ker sva videla, da se že ujameva. Da smo že v pravi energiji. Sva midva že v pravi energiji. Jože, takole, ne, sem že začela nekako z vijolično, ker sem jaz tudi vijolično oblečena. Vijolične ploščice danes imava tule v studiu ogromno, v bistvu sva jih kar takole postavila, da bo čim več te odlične pozitivne energije. Čeprav imava midva že kar precej, ne? Imava, ja. Ampak takole samo, da na hitro povem, govorila bova o Teslovih purpurnih ploščicah. Zato si danes tukaj z nami in v piko bova šla, da bova točno povedala, za kaj gre, za koga torej, vse bova, ampak počasi in po vrsti bova začela Teslove purpurne ploščice. Jih je Tesla naredil, Nikola Tesla? Ne, ni jih naredil Nikola Tesla. Prvi ne za mene. Ampak so pa delo Nikole Tesle. Ampak nažalost je luč sveta ploščica zagledala komaj 28 let po Teslovi smrti. Izdelal je pa njegov v bistvu pomočnik in dober kolega in tudi dober poznavalec Teslovih del, Ralf Bergstres. In od torej ime Teslove purpurne ploščice. On jo je izdelal po Teslovi dokumentaciji, ker je bil, se pravi, sam je bil tudi znanstvenik, tudi se je ukvarjal z energijami. Je mogoče tu zanimiva ta zgodba, ker je vse, kar je izdelal ali pa kar je uporabljal sam, je imel svojega osebnega zdravnika, kateremu je izredno zaupal. In mu je enkrat ob priložnosti, se pravi takrat, preden se je sploh še noben ni vedel za ploščico, ko je izdelal, jo je odnesel k temu svojemu zdravniku in mu je pač rekel, tu imaš eno ploščico, lepo bi te prosil, da jo stestiraš na par pacijentih in da mi poveš svoje iskreno mnenje. Pustil ploščico, odšel domov, prišel čez enih 14 dni in na vratih mu je ta zdravnik, mu je že tako pokazal, je rekel, ti mi povej, čem je pa skrivnost te ploščice. Je rekel, jaz sem jo uporabil sicer samo na 12 pacijentih, ampak na 12 pacijentih z različnimi diagnozami in pri vseh mi je pokazala pozitivne efekte. Povej mi, kaj je v tej ploščici. Zdaj tudi jaz to sprašujem, kaj je v tej ploščici? Kaj je v tej ploščici, ja. Se pravi, tu pa se zdaj spet navežemo na to Teslovo tehnologijo. Se pravi, sama ploščica izgleda čisto običajno. Izdelana je iz najkvalitetnejšega aluminija, ampak poanta vsega tega je, da je izdelana po posebnem postopku. Ta poseben postopek pa pomeni, da mu odprejo zgornji sloj, to govorimo v mikronih, se pravi po posebnem kemičnem postopku mu odprejo aluminijo zgornji sloj in ko ga odprejo na to mero, ga avtomatsko zalijejo z barvo. Iz preprostega razloga. Vsi vemo, da je aluminij material, ki izredno dobro absorbira energije, mislim energije, karkoli. Se pravi zdaj, da navežem, zakaj aluminij. Aluminij zato, ker vsi poznamo, včasih smo imeli na strehah antene. In te antene so bile aluminijaste palčke. In ta aluminijasta palčka je sprejemala televizijski signal. Drži. In mi smo pa lahko v dnevni sobi gledali televizijo. In se noben ni spraševal, odkot je zdaj to, kako lahko to. No, se pravi, govoriva o istem principu s tem, da pač Teslova ploščica sprejema to pozitivno ali življenjsko energijo in ker je obdelana po posebnem postopku, jo, se pravi, če jo imamo pri sebi ali v svoji bližini, oddaja po našem telesu. Samo v tem je poanta. Torej, če jo imamo nekje pri sebi, se bomo takoj boljše počutili. Takoj boljše počutili. Zdaj, mi govorimo tu o tej pomembni energiji, življenjski energiji. Se pravi, zdaj moramo razumeti, kaj je življenjska energija. Življenjska energija je vse. Je hrana, je voda, je zrak,
so vsa ta zemeljska sevanja, kozmična sevanja in skupek vsega tega mi imenujemo življenjska energija. Življenjska energija po domače povedano pomeni za človeka to, kar pomeni elektrika za nek električni aparat. Če te elektrike ni, aparat ne deluje. Isto tako je. Zdaj pa koliko mi imamo življenjske energije, je pa spet odvisno od našega sloga, od stila življenja, kako živimo, a živimo zdravo, koliko smo izpostavljeni stresnim situacijam. Vse te stvari vplivajo pač na to, koliko imamo mi življenjske energije. Sama veš, da si, ne vem, čist tako običajno, ne vem, običajno jutro, enkrat se vstaneš, enkrat si, ne vem, ti gre dan, vse z lahkoto, vse je lepo, vse to. Se pravi, si v tej pravi energiji, ne? Pa spet pride dan, ko je vse stresno, pa še zanimivo, ko takrat, ko ti ne gre, takrat tudi srečuješ take ljudi, situacije ti prihajajo take. Vse se dogaja, če mi vemo, se pravi, vse to se dogaja na energetskem nivoju. In to obenem pomeni, v kaki energiji smo mi, tako se odziva naša okolica. In če sem jaz v pozitivni energiji in če jaz pridem nekam nasmejan, mene ne more noben nadrt, ker sem v drugačni energiji. In to dela ta ploščica. Zdaj pa, da še mogoče sam toliko povem, se pravi, moramo razumeti po stari kitajski medicini, se pravi, naše telo je prepleteno z meridijani. Ne? In dejansko se energija se pretaka po teh meridijanih. Ne? In bolezensko stanje ali neka bolezen pomeni prekinitev nekje na nekem meridijanu, se je nekaj prekinilo. Zdaj, ne vem, da navežem ljudem, je mogoče najbolj poznana akupresura. Ja. Se pravi, kaj delajo v akupresuri. Ti pride na točko v meridijanu, kjer je bila prekinjena energija in jo znova vzpostavi. Teslova ploščica, če jo imamo pri sebi ali jo imamo nekje v svoji bližini, nam dela točno to. Se pravi, mi s tem, ko jo imamo, dobivamo to energijo in, kar je še bolj zanimivo, je pa to, da je Tesla v svojih teh zapisih imenoval to inteligentna energija. Inteligentna energija v tem smislu, da gre največ te energije točno tja, kjer jo telo najbolj potrebuje. In tu, to je v bistvu ta prednost, umetnost te ploščice. To je to. Zdaj, če, da se še samo naveževa nazaj, se pravi, od leta 1971 do zdaj smo že skoraj pri 50-ih letih. 50 let... Točno tako, že skoraj 50 let je ta ploščica že zunaj. Ta ploščica zunaj, že na tržišču. Ja. Skoraj, in po celem svetu, ne? In po celem svetu, ja. Kako to ste vi prišli do te ploščice? Imate svojo zgodbo? Jaz imam svojo zgodbo morda ravno tako tipično, kot vsi ostali. Se pravi, prvič, ko sem jo videl, si mislim, kako meni lahko pomaga nek kos pločevine, vijolično obarvan. Pač tako smo, mi smo vsi skeptični v umu, ne? Ker, ne vem, najtežje je verjeti tisto, kar ne razumemo. In česar ne vidimo, ne? Ne vidimo, to so pa energije. Ne? Sej, elektriko tudi ne vidiš, pa veš, da te bo stresla, če boš prijel tam, kjer ne smeš. Še kako res to drži, ja? Ja, to so te stvari, ne? In pa čez, ko sem jo prvič videl, prebral sem si precej v njej, pa bom rekel, niti ja nisem kupil, jaz sem jo spoznal v Srbiji, ker moram povedati, da tudi naše prihajajo iz Srbije, spoznal sem tudi, se pravi, samega proizvajalca, vem, poznam tudi kompletno tehnologijo, mislim tehnologijo, vem, kako se izdeluje, kje se izdeluje, ker je tu pomembno to dejstvo, se pravi, da je vse narejeno tako, kot mora biti, se pravi, da so vsi ti postopki, zdaj lahko povem, dan danes je tehnologija šla že toliko naprej, ne, da so dejansko to že računalniško vodeni postopki, tako da tu ni več, ne more prihajati, se pravi, v kompletni seriji ni zdaj tega, da bi
ena imela malo bolj, ena malo manj, ne, vse je isto, vse delujejo na istem nivoju. Ne? Tako da tu, kar se tega tiče, je res, pa imamo tudi dobre rezultate. Mogoče samo še podatek to, kar se mi zdi tudi blazno zanimivo. Do zdaj, se pravi, mi tržimo v Sloveniji približno 4 leta. V 4 letih je z njeno pomočjo ali pa njeno pomoč že 20 tisoč ljudi. Lepa številka. 20 tisoč ljudi nas veseli. Lahko povem tudi to, da nam število strmo narašča, da se vedno bolj, da se ljudje vedno bolj začnejo zavedati, da je treba gledati na svoje zdravje. Uh-huh. Drugo, kar je pomembno, je to, to tudi vedno poudarjam. Ne? Sej, to je v bistvu artikel, ko ga kupiš enkrat, pa ga imaš celo življenje. Uh-huh. No, o tem bova seveda midva tudi govorila v nadaljevanju. Želela sem reči vsi tisti, ne, ki bi se radi pridružili več kot 20 tisočim, ne, toliko Slovencev danes že ima Teslovo purpurno ploščico. Naj povem, da ste danes na pravem mestu, pravem času. Midva namreč imava in bova še predstavila v nadaljevanju, kako točno torej delujejo, ampak želela sem povedati, da si jih danes lahko privoščite 3 različne, ne, imava, jaz imam zdaj le eno, ploščica, torej v rokah. Ja, ploščica. Se pravi, ploščica je dimenzije 9,3x6,3, uh-huh. Disk je 4,5 cm premera in pa potem še? Je pa še par kosov imamo še, to pa je v bistvu do odprodaje zalog, to je pa bila Tesla Limited Edition, uh-huh. Se pravi, bila izdelana ob obletnici Teslove smrti, ta je pa pač toliko, mislim, je cena je 49 evrov, prodajamo jo pa dokler se pač ne prodaje, še par kosov na zalogi in potem je ni več, ne, ker je pač limited edition in takrat, ko je konc, je konc. Je konec. Ja. Torej, 49 evrov je večja, ta je 37... Ta je 33, ko imaš ti, ta je pa 27. 27. Ja. Torej, cene so resnično, resnično zelo dostopne. Danes imamo prav to posebno ponudbo, tako da jo velja izkoristiti. Če seveda si želite privoščiti eno ali morda dve, boste komu še kakšno podarili, ker prihaja ta resničen čas obdarovan, ne, če ne drugače. Pa tudi seveda, če se želite boljše počutiti, lahko jo seveda zavežete okrog vratu, lahko jo postavite kam najverjetneje stanovanje. Bova to povedala malce kasneje, ker bomo šli zdaj na krajši glasbeni predah oziroma še pogledali si bomo video prispevek. Želim vam torej povedati, da če se želite torej purpurno, Teslovo purpurno ploščico, danes je torej več kot primeren trenutek, da si jo zagotovite. Ena izvedba večje, torej tale je resnično v omejenih zalogah, ker ko bo enkrat zmanjkalo, bo konec. Medtem, ko imamo torej te dve manjši, pa seveda sta in kar izkoristite čim prej, ja. Pa si jih zagotovite. Zdaj le gremo torej na krajši video prispevek in zelo kratek glasbeni predah, potem pa se midva vrneva nazaj, vse informacije in naročila pa si seveda lahko pokličete tudi na telefonsko številko ali pa preberete na spletni strani, sicer pa telefonska številka 031 363 990 oziroma 031 363 990. Torej, zdaj le, ali nikoli bom rekla, ne, ker je za zdravje treba storiti svoj korak to. Naprej, čim prej za zdravje in čim boljše počutje. Torej, Teslovo purpurno ploščico, ki jo povsod po svetu že uporabljajo več kot 50 milijonov ljudi in že več kot 20 tisoč zelo zadovoljnih uporabnikov v Sloveniji, danes lahko postanete tudi vi. Se vidimo zelo kmalu nazaj, ko bova rekla še kakšno o Teslovi purpurni ploščici. Are you ready to feel better? Do you want to have more energy? Do you want to feel better and heal yourself in a natural way? In that case, you need the Tesla's Purple Plates. With more than 50 million plates sold since 1970, Tesla's Purple Plates are the best-selling bioenergy devices in the world. Tesla's Purple Plates were invented by Ralph Bergstresser, a colleague and friend of Nikola Tesla, who studied Tesla's projects on radiant energy and made these portable devices that last forever and cannot be altered or blocked. Bergstresser came to the conclusion that using Tesla's plates improves the quality of one's physical energy and at the same time supports inner growth. Thus, he created the first plate in aluminium and exclusively of a purple color. Purple is the last color of the rainbow spectrum,
and that of the seventh chakra, and therefore directly related to healing and enlightenment. La scienza ha scoperto che specifici passaggi di correnti elettriche influenzano alcuni materiali nella loro struttura atomica. Nello specifico, facendo passare particolari correnti elettriche attraverso l'alluminio di cui queste piastre sono costituite, si inverte la rotazione dello spin dell'ultimo elettrone dell'atomo di superficie della piastra. In tal modo, le piastre di Tesla divengono delle vere e proprie antenne vibranti dell'energia delle dimensioni superiori. Bergstresser non le brevettò mai le piastre di Tesla per un semplicissimo motivo. Le piastre di Tesla non sono brevettabili. Perché? Perché la loro realizzazione è la conseguenza dell'applicazione di un fenomeno fisico e per questo motivo la procedura non è brevettabile, perché si tratta di sottoporre il metallo di cui sono costituite ad un fenomeno naturale. È come una nota bevanda gasata, non è brevettata, ma è solo il risultato di una ricetta segreta. Oppure sarebbe come voler brevettare il concetto che l'acqua raffreddata diventa ghiaccio. Non è possibile brevettare un fenomeno naturale. E quindi per questo motivo suggerisco di diffidare da chiunque affermi che solo le proprie piastre di Tesla siano le originali. Se non c'è brevetto, non ci può essere copia. Tuttavia, è possibile che qualcuno spacci per piastre di Tesla dei semplici ritagli di alluminio che non sono stati trattati, come appena detto, per cui non hanno efficacia alcuna. Our Tesla plates have a unique feature compared to others on the market. After they are created, they are immersed for 24 hours in a sound bath at a frequency that corresponds to that of the pineal gland, thus becoming doubly effective on that gland. Tesla's plates last forever, are made of premium aluminium, and are coated with spectacular bright paints we call Sunny. You can wear them around your neck, keep them in your pocket, put them around your back, on your desk, rest your food on them, or refrigerate them. Many wear Tesla's plates during meditation or sit in them during yoga sessions. They can also be put under the pillow or mattress, so wherever you think is necessary to balance your energy. Tesla's plates are used by pet owners such as dogs, cats and other animals, placing the plates under the animal's bed or placing them around their neck with their pet tag. Each of Tesla's plates is soldered with a small string to make multiple uses easier. And in its packaging you'll find the instruction manual and a hologram sticker of Tesla's famous Wardenclyffe Tower. It is our mission to make the world a better place. Use Tesla's purple plates with confidence. Takšna prav čudovita vijolična ploščica, to je Teslova purpurna ploščica, danes tule konstantno v mojih rokah, sploh je nočem odložiti z rok, ne, ker nekako, kako mi ker paše. Začutiš, ja, očitno, ker začutiš to pozitivno energijo. Očitno ja. Res, moram reči, ne, da kar ne gre in ne gre, ves čas jo imam ja. Tule in ne dam nazaj. Ne. Dobro, da vam povem, ne, za vse tiste, ki ste se nam morda pridružili kakšen trenutek kasneje, Jože Karas je pri meni in govoriva o Teslovih purpurnih ploščicah. Torej, tisto nekaj, za kar je tako Jože kot jaz, ne, ko sva prvič v življenju to videla, reka, kaj so zdaj to za ene ploščice, ne? Ampak v bistvu gre resnično za izjemne ploščice, takšne, ki oddajajo resnično to odlično energijo. Prej sva že govorila o tem, da so torej tako narejene, ne, da ta energija pride točno tja, kamor mora, torej gre za inteligentno energijo. In danes imamo mi prav posebno ponudbo na telefonski številki, ki je izpisana spodaj. Dobite vse informacije, dobite tudi vse podatke za naročila. Tri različne te purpurne, torej Teslove purpurne ploščice danes imamo, vendar ena, ta največja, je v prav posebni izdaji. Zdaj le sicer trenutno ne vidite, vam bom kasneje pokazala. Naj vam vsem tistim, ki ste slučajno v kakršnikoli meri še skeptični, povem, da je to resnično, če ne drugega, odlična ideja za darilo, ker gre za ploščice, ki jim zdaj samo v Sloveniji zaupa in verjame že preko 20 tisoč ljudi,
Po svetu pa je prodanih že preko 50 milijonov in tudi ogromno zadovoljnih uporabnikov se je že oglasilo. Kasneje bomo si pogledali tudi posnetek enega takšnega izmed naših. No, naj povem, da če slučajno ne veste, kaj podariti, zdaj v času obdarovan, mislim, da bo čisto vsak, ki bo prejel Teslovo purpurno ploščico, več kot zadovoljen. In mi da moram zdaj povedati, ne? Jaz jo zdaj dobim. A se to kdaj stroši? Gre energija ven? Jo moram kam dati polniti? Kako to? Ne, nič se ne stroši. Je pa pomembno dejstvo samo to, se pravi, ko prehaja ploščica iz osebe na osebo, se pravi, če imamo mi, pa jo hočemo dati nekomu drugemu, je pomembno to, da jo speremo pod mrzlo vodo 2-3 minute, pod tekočo vodo. Aha. Zaradi tega, ker mi avtomatsko, čim jo primemo, pustimo ta naš energetski zapis. In da se ne bi prenašalo karkoli z osebe na osebo, je pomembno samo 2-3 minute hladna voda, da se opere to, se obriše in jo lahko ima druga oseba. Ampak ta ploščica pa načeloma do konca mojega življenja bo... Do konca, se pravi, mi govorimo tu o normalni uporabi, lahko se fizično, če jo ti hočeš poškodovati jo, ampak pri normalni uporabi pa ni problema, je pa pač do konca življenja jo lahko imaš, ne, da ni nobenih ovir. Zdaj me zanima, ne, ker že takoj na začetku sva govorila o tem, ampak nisem uspela postaviti pod vprašanja, ko je torej tisti zdravnik delal te poskuse na svojih bolnikih. A je recimo, če jaz rečem, oj, glava me boli, sinusi, ne vem, tukaj zgore mi nekaj boli, a bi kaj pomagal, če si jaz to prislonim? Ja, bi pomagal, se pravi, to sem imel že primer v prejšnjih televizijskih oddajah. Pomembno je, se pravi, da bi zdaj v primeru, da tebe boli glava, da si jo daš 2-3 minute, si jo daš pač na to boleče mesto, kjer te boli glava, 2-3 minute, na glavi ne priporočamo več kot 2-3 minute, mogoče 5-10 minut pauze, če ne preneha, še naprej in potem sam naenkrat začutiš, kako je prenehalo. Kako je? Kaj pa sicer se pa svetuje, da si obesimo okrog... Se pravi, zdaj, če govoriva o tem, da, ker vsi potrebujemo to energijo, da jo imamo, se pravi, v preventivne namene, kar je vsekakor najboljše, ne, se pravi, ko si jo damo okrog telesa, ona začne delovati in ona deluje in mi smo non-stop v tem polju. Če je ne nosimo, je priporočljivo, da si jo damo pod posteljo. Se pravi, ker je pomembno to, da jo imamo po noči iz preprostega razloga, po noči se telo regenerira. Drugi večji dejavnik je to, takrat je um izklopljen. Aha. In takrat smo mi še dosti bolj dovzetni, ker se stvari dogajajo na nezavednem nivoju. Če so imeli smo že x primerov teh, da so imeli probleme, težave z spanjem, se pravi, pri tem priporočamo, da si jo date pod glavnik, in v glavnini primerih se v parih dneh uredi, se pravi, da spimo brez problemov. Tole zdaj le mislim, da je marsikdo, upam, da ste ujeli torej zelo pomembno informacijo. Za vse tiste, torej, ki imate kakršnekoli težave, recimo s spanjem, se da kar pod vzglavnik in se bo to v nekaj dneh uredilo, torej energije se bodo pravilno uravnale, ne? Ja. Tu hočem povedati, da dejansko ne obstaja nekega bolezenskega stanja, kjer ploščica ne bi pomagala. Ne vem, govoriva lahko o depresijah, o razno raznih bolečinah. Ne vem, mi imamo izkušnje, ne vem, sploh ne vem, odprte rane, ko se rana ne zaceli. Ne vem, sploh sladkorni bolniki imajo dosti tega, ko pride do težav, da se rane ne zacelijo. Gaza pod gazo, ploščico in to je garantirano, tu se rezultati dogajajo hitro, ker je pomembno to takrat, ko je neko bolezensko stanje, imamo ogromno teh, mislim, bolečine v križu, išijas, dajati jo na boleče mesto, imeti jo čim več časa na bolečem mestu. Če bolečina še ne preneha, je pomembno, da si jo dajemo tudi v posteljo in v posteljo si jo probamo dati točno pač pod tist del, kjer ležimo. Ne vem, zdaj, če si zakriš, pa si sam pod rjuho daš tako, da jo imaš nekje v predelu križa. In rezultati so v glavnem odlični. Skoraj ni neke težave, pri nekaterih, bom rekel, pri nekaterih bolj, pri nekaterih manj.
je, imamo x teh čudežnih, ko so se jim čudežne stvari dogodile, ne vem, imamo primer, ko je ena starejša gospa, ko je imela probleme z očmi, ne rabi več očal. Imamo primer, ko je starejši možakar, ko je imel slušni aparat, ne nosi več slušnega aparata. Skratka, mi moramo razumeti, ko mi pridemo v to energijo, takrat se procesi začnejo v telesu. Zdaj je spet potrebno razumeti, da vsak zase je unikaten, pri enem je lahko to v 5 minutah, pri enem je lahko to v 5 dneh. Ampak tudi, ker predvsem ljudje sprašujejo, kaj če, ne vem, kako čutimo mi to, če čutim ali ne čutim, ne? Je čisto vse eno. Eni čutijo toploto, eni čutijo mravljince, eni pa ne čutijo čisto nič. Ampak to še ne pomeni, da ploščica ne deluje. Pač nismo dovzetni, nismo še toliko senzitivni, da bi začutili pač te energije. Ampak ona svoje delo upravlja. Upravlja, aha. Kar je seveda najpomembnejše. Najpomembnejše, ja. Sej to je to. Ne? Sej tu, ko se naveževa 50 milijonov ljudi, 20 tisoč ljudi samo v Sloveniji. Pa lahko povem, da ja, da se dnevno ljudje kličejo, ampak to ne tako kličejo, glede na to, sosed je imel, pa mu je posodo, ali prijatelj je imel, pa mu je posodo in je videl, aha, začnejo stvari delovati. No, ko so bila ravno pri izkušnjah pozitivnih, imava tudi mi dva pripravljeno pozitivno izkušnjo oziroma izjemno izkušnjo, tako da si bomo zdaj ogledali še to, potem pa se vrnemo nazaj, ker morava seveda še nekaj zadev povedati. Tako da ja, zdaj pa ena izkušnja uporabnika oziroma uporabnice. Ko imam 4 mesece približno, ko me je fejs fajn živ, jaz se dobro počutim. Prav čutiš tisto, da ja nimaš na sebe, ne? Ko jo moraš gor dati, ko ti fali, ne? Zato, ko se boljša vola, bolj si razpoložen, bolj si pozitiven, boljša se počutiš, vse den je lepši, vse laže rešovlaš, spiš laže. Jaz bom jo dece sem jo zanabavila, ko do se laže večili v šoli, ko do bolj zbrone, hčerka, ki namera ima problem z zbronostjo, pa čustvena težava, bodajo imela okrog vratu ali pa da jo v taške nosila, bodaj itak pomagalo. Jaz vem, kaj bo, zato ker meni pomaga, mene trga pokulna, tako kak ma je. Tu se v minute se čuti sprememba, v resnici se čuti. Tako so tiste krasne izkušnje, zagotovo jih želimo slišati, ampak mislim, da Jože lahko kar potrdi, da so pravzaprav vse izkušnje, ki jih dobite, so odlične, so pozitivne, ker se ljudje odzivajo, ker v bistvu ploščica svoje opravi. Ne? Želela sem pa samo še vprašati že prej, ne? Kaj pa nosečnice, recimo, ker so to neka ponavadi bolj rizična skupina, pa vendarle so to tudi tiste, ki si želijo imeti vse nekako na pravem mestu in da bi vse štimalo, ne? Ja, zdaj pri nosečnicah je to še najbolj zanimivo, ne? Ker ne vem, vse ostale stvari se v bistvu nosečnicam ne priporočajo. Točno mi pa tako. Priporočamo. Aha. Mi pa priporočamo, da je čim več v tej energiji. Drugo, kar je pozitivne izkušnje, nam kažejo na to sploh začetki nosečnosti ali pa prvih, ne vem, po tam 4., 5. mesec, ko se pač pri nekaterih začnejo te jutranje slabosti, pa vse to, ploščica je rešila že ogromno, ogromno teh problemov. Drugo pa, kar je pa spet to, pa se še tu naveževa pa že spet na dojenčka, razno razni krči, vse to, ko se začne pojavljati, ali pa ko se začne tist pojavljati, da pač dojenček noče več spati, pa vse to. Če je to nekje v njegovi bližini ali pa nekje v zibelke ali pač na ležišču, jaz vam garantiram, da se to tako hitro začnejo stvari dogajati. Ker spet je potrebno razumeti, ne, otroci so najbolj dojemljivi do teh energij, ne, ker oni še nimajo blokad. Točno tako. In oni še vse to čutijo. So odprti, ne? Pravzaprav za vse te energije. Odprti za te energije in zato je tudi njim, oni zaznavajo, kaj je prijetno za telo in kar ni prijetno telo in so radi v tej dobri energiji. Ne?
Se bom navezala kasneje tudi na živali na ta način. Želela pa sem seveda vsem ostalim morda takole podrobiti, ker sem sama v precej podobni koži. Torej, če imate slučajno kakšno nosečko doma, da je to morda vaša hčerka, morda vaša snaha, kakorkoli že, da poznate koga, pa da ima kakršne koli težave, seveda ne sme imati, najverjetneje ne sme imati nobenih zdravil, naj si potem pomaga s Teslovo purpurno ploščico. Danes je resnično izjemna ponudba pripravljena oziroma dobite jih tako lepih, čudovitih cenah, da resnično tole, bom rekla, če primerjam samo s kakšnimi zadevami na tržišču, je tole tako resnično za čisto vsak žep. Tri različne velikosti imamo, tudi kasneje v prispevku bo vse skupaj še enkrat predstavljeno, ampak tista okrogla, ki jo Jože drži v rokah, torej ta je 27 evrov, ta je 33 in potem največja. Ta pa je 49 evrov. Naj še povem, da če se odločite za nakup, torej obeh okrogle in ploščate, imajo poštnino brezplačno in pri ta veliki je že tako in tako. Poštnina brezplačna. Sicer to vse potem še v video prispevku boste izvedeli oziroma vse informacije lahko dobite tudi na spodnji telefonski številki. Želela sem torej le povedati to, da če si boste, na primer, če se boste odločili za nakup obeh, ena komot in seveda z lahkoto naj bo kakšno darilo za koga, tudi za najmlajše, za dojenčke, ker če ste ravno kar omenili, otroci so resnično nek tak nepopisan list, nimajo teh blokad, nimajo nobenih predsotkov in vam bodo v bistvu otroci, dojenčki pokazali, da dejansko Teslove purpurne ploščice delujejo, če ste vi slučajno še vedno skeptični. Jože, dajva še povedati, želela sem se navezati na živali, potem pa bom morala počasi oziroma kar hitro zaključiti, tudi živali so tiste, ne, ki začutijo to energijo. Ja, tudi živali in to je čist lahek preizkus, ne, se pravi, ko imaš ti ploščico pri sebi, takoj začutiš, da te žival, ne vem, je to kuža ali je to muca, nima veze. Ona takoj začuti in ti je in je rada v tvoji bližini, ne, ker začuti, točno. Ker moramo spet isto tako razumeti, ko sva prej govorila pri malih otrocih, isto so živali, ne. Živali čist čutijo, drugače čutijo energijo, in dost močneje čutijo energijo. Ne. Sploh pa, spet, da govorimo, je za njih oni takoj občutijo, ko prihaja do njih neka pozitivna energija. Se pravi, to je neka dobra vibracija. No, na to sem želela zdaj navezati. Za vse tiste, ki ste kakorkoli skeptični, boste seveda lahko tudi na ta način preverili. Ne? Če boste torej domači živali dali ploščico kam v bližino, kako bo torej delovala, da ga bo kar privlačila recimo vašega kužka ta energija in na ta način boste lahko se dokončno prepričali, čeprav, ne, jaz pravim tako, kot je tudi Jože že povedal, da seveda ploščica deluje, če tudi vi slučajno ne čutite, ploščica deluje v vašem telesu, ker gre za inteligentno energijo, ne, ker točno torej ve, kam mora in kje mora zapolniti vrzel. Midva bo vam morala zdajle najno vdajo zaključiti, tako da jaz samo še povem, da danes resnično izkoristite to izjemno ponudbo, kar tri purpurne Teslove purpurne ploščice imamo na voljo. Če se odločite za nakup obeh, torej ploščate in okrogle, potem imate še poštnino brezplačno. Če se odločite za nakup največje, potem je tako in tako poštnina brezplačna. Seveda jo lahko nosite okrog vratu, lahko jo date kam pod vzglavnik, lahko jo date pod posteljo, lahko jo imate nekje v stanovanju. Skratka, izjemna priložnost, da končno tako nekaj storite za boljše počutje, za vaše zdravje ali pa morda pomislite na svoje najbližje. Ne? Pa če imate kakšne rizične skupine okrog sebe, naj bodo to najmlajši, naj bodo noseče ženske, naj bodo kakšni, s kakšnimi kroničnimi boleznimi, s kakšnimi težavami, naj si pomagajo na ta način Teslovo purpurno ploščico. Kaj ne, Jože? Ja, zdaj samo še trenutek sem hotel povedati to, ker sem te opazoval, pa mi je zdaj dalo, se pravi, to, ko mi začutimo to energijo, ker sem videl, kako si jo prijela tako, ne, se pravi, to pa pomeni hitro polnjenje. Ker imamo dejansko, ja, to je hitro polnjenje, ker pokrijemo vse meridijane in mi takoj hitro dobimo ta, hitro dobimo to energijo, ne. In zdaj ti si to naredila na podzavestnem nivoju, ampak to je v tem smislu, ker začutiš, kako
ti prija ta energija in si podzavestno to naredila, da je dobiš še več. Da je dobim še več, ker sem takšna, ne, ja. Da bi rada čim hitreje, čim več dobila. Verjetno, da ste tudi vi precej podobni, če pa ste tudi narejeni tako, da počasi, ustrajeno, pa vendarle, da imate radi energijo. Danes je izjemna priložnost, čim prej jo izkoristite. Telefonska številka 031-363-990. Jože, jaz bom rekla najlepša hvala. Ja. V vijolični barvi se bo vas zdaj poslovila. Ne? Ja. Čeprav se še ne bi, ne? Ker je bilo ogromno pozitivne energije tule v studiju. Ampak upam, da se še kdaj vidiva. Ja, jaz verjamem, da se vidiva, pa verjamem, da sva ljudem povedala par stvari, ki so se mi zdele pomembne. Pa da so jim povedala najbolj preprosto stvar, da je zdravje najpomembnejše in da skrbimo za njega takrat, dokler ga še imamo. In odlična preventiva za to očuvanje zdravja je ravno Teslova ploščica. To pa je bil sedaj najlepši zaključek, kar sva ga lahko povedala. Želela sem le še dodati, da so bila kratka, ampak sladka. Ka, ja. Tako, dragi gledalci, drage gledalke, še enkrat vas seveda pozovem, izkoristite in si danes zagotovite svojo Teslovo purpurno ploščico. Telefonska številka je izpisana, tudi spletna stran je spodaj izpisana, če bi radi si pobrskali informacije po spletu. Sicer pa zdaj le sledi še video prispevek, kjer boste Teslovo purpurno ploščico morda spoznali še za odtenek boljše. Zelo kmalu pa se potem vrnem nazaj. Ostanite na Golici. Are you ready to feel better? Do you want to have more energy? Do you want to feel better and heal yourself in a natural way? In that case, you need the Tesla's Purple Plates. With more than 50 million plates sold since 1970, Tesla's Purple Plates are the best-selling bioenergy devices in the world. Tesla's purple plates were invented by Ralph Bergstresser, a colleague and friend of Nikola Tesla, who studied Tesla's projects on radiant energy and made these portable devices that last forever and cannot be altered or blocked. Bergstresser came to the conclusion that using Tesla's plates improves the quality of one's physical energy and at the same time supports inner growth. Thus, he created the first plate in aluminium, and exclusively of a purple color. Purple is the last color of the rainbow spectrum, and that of the seventh chakra, and therefore directly related to healing and enlightenment. La scienza ha scoperto che specifici passaggi di correnti elettriche influenzano alcuni materiali nella loro struttura atomica. Nello specifico, facendo passare particolari correnti elettriche attraverso l'alluminio di cui queste piastre sono costituite, si inverte la rotazione dello spin dell'ultimo elettrone dell'atomo di superficie della piastra. In tal modo, le piastre di Tesla divengono delle vere e proprie antenne vibranti dell'energia delle dimensioni superiori. Bergstresser non le brevettò mai le piastre di Tesla per un semplicissimo motivo. Le piastre di Tesla non sono brevettabili. Perché? Perché la loro realizzazione è la conseguenza dell'applicazione di un fenomeno fisico e per questo motivo la procedura non è brevettabile, perché si tratta di sottoporre il metallo di cui sono costituite ad un fenomeno naturale. È come una nota bevanda gasata, non è brevettata, ma è solo il risultato di una ricetta segreta. Oppure sarebbe come voler brevettare il concetto che l'acqua raffreddata diventa ghiaccio. Non è possibile brevettare un fenomeno naturale. E quindi per questo motivo suggerisco di diffidare da chiunque affermi che solo le proprie piastre di Tesla siano le originali. Se non c'è brevetto, non ci può essere copia. Tuttavia, è possibile che qualcuno spacci per piastre di Tesla dei semplici ritagli di alluminio che non sono stati trattati, come appena detto, per cui non hanno efficacia alcuna. Our Tesla plates have a unique feature compared to others on the market. After they are created, they are immersed for 24 hours in a sound bath at a frequency that corresponds to that of the pineal gland, thus becoming doubly effective on that gland. Tesla's plates last forever, are made of premium aluminium, and are coated with spectacular bright paints we call Sunny. You can wear them around your neck
Keep them in your pocket, put them around your back, on your desk, rest your food on them, or refrigerate them. Many wear Tesla's plates during meditation or sit in them during yoga sessions. They can also be put under the pillow or mattress, so wherever you think is necessary to balance your energy. Tesla's plates are used by pet owners such as dogs, cats, and other animals, placing the plates under the animal's bed or placing them around their neck with their pet tag. Each of Tesla's plates is sold with a small string to make multiple uses easier. And in its packaging, you'll find the instruction manual and a hologram sticker of Tesla's famous Wardenclyffe Tower. It is our mission to make the world a better place. Use Tesla's purple plates with confidence.